Pustite na gošeki, da bo Brena čim bolje pripravljena. Aha, to pa je že Mitja Kun. Dajmo, Mitja! Dajmo! Mitja Kunska smučka, ki nas pod prvi pretek na vabim. Bravo, en aplavz za Kunca, ki ga vabimo, da pride k mikrofonu. Da nam pove, kako so se smučke obnesle, kako se je obnesla proga. Mitja Kun, pretekovalec A, vabim, da čim prej prideš